Pozdravljeni, moje ime je Admir Latič. Verjamem, da imamo vsi mi skrite, še neodkrite potenciale, s katerimi bi lahko polepšali ta svet. Zato snemamo oddajo, v kateri gostimo izjemne goste. S pomočjo njihovih zgodb poskušamo odkleniti potenciale vseh nas ostalih. Danes je lep zimski dan in vesel sem, ker sem dobil današnjo gostjo, zaradi tega, ker je dejansko komponirala dva športa v svojem breku življenju. Ta dva športa, breku, sta pri njej zastopana breku, predvsem v zadnjih letih, in sicer gorski tek in tek na smučeh. O gorskem teku smo v naših oddajah veliko spregovorili, ne? Zelo malo smo pa o teku na smučeh. In ta kombinacija mi je sploh zanimiva, no? Zaradi tega, ker pač vsak šport ta ima, breku, svoje neke specifike. Tako da vesel sem, da je danes z mano Katja Marovt. Katja, živjo. Živjo. Skratka, Katjo sem se zasledil prek socialnih omrežij in sicer pač pojavila se je na tekmi, to se pravi v gorskem teku, pojavila se je v tekmi v smučarskem teku in vedno mi je zanimivo vprašati take športnike oziroma športnice, odkje je, breku, želja, da tako, breku, široko posegajo nekako po aktivnostih in tako naprej. Katja, daj mi prvo povej mačkam več o sebi, kdaj si se začela ukvarjati, breku, z tekom na smučeh, kdaj z gorskim tekom in tako naprej. Mačkam o svojih, breku, začetkih. Ja, v bistvu jaz sem začela trenirati precej pozno. Pri svojih 13 letih, se pravi to tek na smučeh, prej sem plesala, plezala, vse živo, no. Pa se mi zdi, da me nič ni tako zelo pritegnil, kakor ta tek na smučeh. Takrat v tistih letih je ravno Petra Majdič zaključevala svojo kariero. Tako da, ne vem, zmeri sem imela rada zimo. Bila v zuni, kot otrok sem res obožvala biti v naravi. Tako da, nekako pri 13 letih sem potem začela. Potem pa, ja, kar nekaj sezon sem rabila, da sem se navadila na smuči, na tehniko, ker v bistvu prej nikoli nisem stala na smučeh sploh. Potem pa sem tekom gimnazije začela tekmovati še v gorskih tekih, ker se mi zdela taka zanimiv šport. Zdaj, čeprav nisem ravno grejena za to, ampak se mi zdi, da je bilo kar fajn, da sem pridobivala izkušnje, pa tudi v atletiki, krosu, akvatlonu. Tako da, tak širok spekter športov, no. Super. Povej mi, kaj ti v bistvu šport tako prinaša? V bistvu, glede na to, da jaz osebno vidim šport kot pozitivno dejavnost, zaradi tega, ker nas uči v bistvu tudi, rekel, kako pravilno se prehranjevati, kako imeti neko samodisciplino in tako naprej. Kaj zate pomeni šport, glede na to, da si cel čas, rekel, praktično v nekih športih? Ja, šport je zame res en način življenja. Nekako vse v vsakem dnevu podrejen športu, treningu. V bistvu vse res, od prehrane, od vstajanja, potem šolanja, treningov, vožnje, ker smo res veliko na cesti. Šport na splošno je pa, se mi zdi, da ena najboljših šol, ki jih lahko dobimo, ker nas toliko stvari nauči, ker mislim, da nas malo kjero področje drugo, pa dobimo toliko res veliko izkušenj, da samo potem tudi, ko enkrat nehaš toliko resno se ukvarjati, da še vedno to naprej v življenje potegneš, no. In ti je mrski lažje. Zanimivo. Povej mi, leta, to se pravi, mislim, da 2016 si bila celo na svetovnem prvenstvu v Bolgariji v gorskem teku, ne? Skratka, to je v bistvu nek najvišji nivo, breku, tekmovanja v gorskem teku. Kako primerjaš zdaj, kar se tiče samega gorskega teka in, breku, tega teka na smučeh? Aha, ja. To se mi zdi, da sta še vsem precej po tej plati različna športa. Težka sta oba dva, to bom priznala. Ja, se mi zdi, da v gorskem teku, sploh v Sloveniji, imamo še precej rezerve. Sploh, da bi nekako razvili eno bazo mladih tekmovalcev, ker potem itak vemo nekako čez leta,
potem tekom gimnazije se mi zdi, da je res največji vsip, da bi tudi dobil toliko dobrih tekmovalcev, ki jih imamo recimo zdaj v smučarskem teku, ker so punce v svetovnem pokalu res hitre, letos zelo dobre. In se mi zdi, da predvsem to manjka. Pri sami organizaciji tekmovanj pa ja, mislim, da so slovenske tekme res na kar dobrem nivoju. Svetovno prvenstvo pa nekako je odvisno tudi od države, gostiteljice, no, tako da na to glih ne moramo zelo vplivati. Yeah. Povej mi, to se pravi, rekla si, oba športa sta težka, ampak kaj, ko govorimo, to se pravi o breko teži in tako naprej, ne? Se ti zdi, da mogoče, to se pravi, sam gorski tek, to se pravi, zahteva več, bi rekel, nekak tega naravno prirojenega talenta, ali je trdo delo. Mislim, tukaj te dve zadeve, ne? Zdaj, ker meni osebno, recimo, če gledam gorski tek, za gorski tek, kakor si rekla, je potrebna neka konstitucija telesa, no? Kako vidiš to zadevo? Ja, v bistvu, načeloma je tako že iz fizičnih sposobnosti človeka, da ne bi bilo 50% vzdržljivosti prirojene. Nek drug del se jo da pa pač natrenirati. Zdaj oba športa sta zelo vzdržljivostna, tako da zdaj, ja, razlika je, ne, seveda, gorski tekači so taki mečken bolj suhi, kakor mogoče mi laufari, ker vse ne rabimo imeti močen trup, pa roke in se to na koncu nateži kar veliko poznano. Recimo v gorskih tekih ne rabiš biti res velik mišičnjak, no. Se mi zdi, da najbolj je odvisen od same konstitucije, ampak seveda tudi od trdega dela, ne, sej. To je pa, mislim, da posod, kjer želiš postati dober, no. Pa. Povej mi, to se pravi, kar se tiče teka na smučeh, kaj te bolj, bi rekel, kako da je tvoja tehnica bolj prešla v bistvu na tek na smučeh, to se pravi, kaj so razlogi? Ja, v bistvu tek na smučeh sem že od začetka, takoj ko sem začela trenirati, se mi zdi, da sem se tako zaljubila v ta šport, no. Že od nekdaj imam rada zimo, nasplošno mi je pa všeč, ker v bistvu toliko velik športov gradi na konc to pripravljenost, od teka, rolkan, kolesarjenja, vadbe moči, teka in pač del treninga je pa seveda tudi, so tudi pohodi in taki trail teki, ker pa lahko seveda tudi vključimo gorski tek. Zdaj, ne vem, vsak šport zase ima, se mi zdi, ene lepe trenutke, ampak enostavno, ne vem, se mi zdi, da bolj uživa malo, rajš imam tek na smučeh, no. Ne, super. Povej mi, to se pravi, zdaj, kar se tiče gorskega teka in teka na smučeh, saj jaz vidim, no, da tek na smučeh ima prednost to, da mogoče v tenek bolj, bi rekel, sponzorsko pokrit, oziroma pač tudi podpiram strani, bi rekel, medijev in tako naprej. Ja. Kaj praviš o tem? A to si opazila? Kaj ja, ide? Mislim, da je resno drži. V bistvu pa tudi zaenkrat, kakor vem, še ni olimpijska disciplina, ne? In se mi zdi, da se tudi tukaj zelo pozna. Pa mislim, da bi si zaslužil biti, zaradi tega, ker je vsen to en šport, ker se odvija v načeloma v poletnem delu. In se mi zdi, da pa še na tak nivo, no, da se tudi iz leta v leto dviguje nivo, ampak ja, zaenkrat še ni, no. To si želimo, pa, da bo. To si želimo. Naša oddaja je glavni, bi rekel, zagovornik tega. Tako da fajn. Ja, da mi povej, to se pravi, kar se tiče, ti si dejansko študiraš tudi, bi rekel, si programerka, oziroma v kateri smeri si, kar se tiče Ja, študiram informatiko, tako da nekaj. Kako to usklajuješ, ne? Ker pač informatika, jaz si predstavljam kot močkan zahteven faks, no? Da to ni lih kar tako. Ja, tako, no, v bistvu že z gimnazije sem navajena v bistvu delati zelo veliko sama, pridelovati snov sama, se učiti. Zdaj, razlika od gimnazije na fakulteti je to, da
imam še vse malo bolj proste roke pri tem, ker mi super ugaja. Je pa zanimiv, ja. V bistvu, zdaj sem drugi letnik, moji sošolci me, ko se začne zima oziroma se približuje, zelo malo vidijo. In včasih kar malo smešna situacija, ko pridem na kakšno predavanje, pa me profesori sploh ne poznajo, so malo začudeni, če sem ta prava. Ampak ja, no, se da, tudi v bistvu obiskujem to fakulteto za organizacijske vede v Kranju in so, moram pohvaliti, zelo prilagodljivi, mi grejo zelo na roko, seveda pač v statusu športnika, tako da jaz mislim, da se vse da. No, no top, top. Povej mi, kar se tiče spet šport v kombinaciji, to se pravi z zdravim življenjskim slogom, ne? To se pravi, kako ti sebe, breko, glede na to, da ti imaš breko nekega vodeno, breko tudi trenerja in tako naprej, to se pravi, kako je tvoja prehrana podrejena temu? Ja, v bistvu, prehrana nekako sem sama ugotovila tako, no, v bistvu se mi zdi, da na začetku rabiš eno bazo znanja, da vidiš, kaj je treba, kdaj, kako. Potem pa v bistvu se mi zdi, da rabiš predvsem sam zase ugotoviti, kaj ti paše. Kaj ti paše jesti pred dolgimi treningi, pred hitrimi, pred močjo, pred tekmami, tako da v bistvu jaz se zdaj živim, ampak še vedno probam testirati, pa prilagajati, pa da vidim, kakšen je učink. Sej res, da pač ni vedno isti, tudi če ješ isto, pa ista tekma, ampak se mi zdi, da tudi tako se učiš, no. Probam pa seveda jesti najbolj tako polno hrano, zdravo, ker to kvalitetno hrano, ko daš vase, ko v bistvu poješ, tako pač kvalitetno pol tudi dobiš energije, če daš neke. Ker za študente je ful znano, no, da tudi zdaj ena zadnja raziskava je bila ta, da ful posegajo, no, to se pravi po hitri prehrani in tako naprej. Ampak dobro, ti, kakor vidim, nisi veliki s študenti, ne? In tako. Tako da tukaj no, sploh, recimo, jaz tako opažam pač mladina oziroma pač res te najstniki in pač zgodna 20-ta, da še ni tak vpliv, da pač kar zaužiješ, da se takoj nekje pozna, ne? In zaradi tega se slabo opazi. A si to ti kaj opazila? Ja, v bistvu, ja, je. Se mi zdi, da nas v to sil tudi hiter način življenja, no. Pa mogoče tudi se mi zdi, da v teh letih še ni ravno vsem pomembno to, kako živijo, zaradi tega, ker se še vsem nekako dobro počutiš. Se mi zdi, da se pol to, ko si majhen starejši, no, pozna. Ja, to je to. Mislim. Ja, ne, sej, to je to. Fora je ta, da pač tukaj je vse, ali imamo kratkoročne užitke radi, ali gledamo stvari na dolgi rok, ne. In jaz mislim, da pač tudi takrat, ko si zdrav, ne, dejansko, takrat je najbolj pomembno, da pač prilagodiš življenjski slog, to se pravi, breku, ki ti bo na dolgi rok omogočil, breku, zdrav razvoj. Ok, Katja, kakor veš, ne, to se pravi, pri nas v oddaji vedno probamo pač odklepati, breku, neke skrite potencijale in tako naprej, ne. In tvoja zgodba mi je bila zanimiva zaradi tega, ker dejansko pač ti si imela neke vrste, bi rekel, iskanja tega, v čemer uživaš, ne? In najdla si v, bi rekel, temu teku na smučeh. In tek na smučeh ni, in to, kar smo se že pogovarjali, ni nujno, da je vse, bi rekel, rezultat, ampak je tudi stvar uživancije, ne? Kako bi ti rekla, to se pravi nekomu, recimo, ki je zdaj trenutno 18, 17 ali pa 20, to se pravi, ki je mlajši od tebe in ti si dala že to pot, to se pravi, kako se najdeti, bi rekel, v tem, kar uživaš? To je to. Kako prepoznati, kako najdeti nekaj tisto, kar uživaš, ne? Zaradi tega, ker vse in pač, recimo, tako, kar si rekla, ne, pač to je, recimo, tek na smučeh, je težak šport, ne? Kako se lahko nekdo najde, da uživa v nečemu, kar je ful težko? Najprej, kako se najdeti? Kaj pa vem, probaš različne stvari, čim več stvari, res, če gre tukaj recimo konkretno za šport, sploh jaz zelo zagovarjam to, da ko si star, ne vem, ko si najstnik, ko si res še mlajši, no, pa dobro, sej tudi še jaz, da res čim več stvari počneš,
že zaradi samega razvoja, izkušenj, pa prek tega seveda tudi najdeš nekaj, ker ti je dober, ker uživaš, najdeš, ne vem, skozi šport najboljše prijatelje, ko še v bistvu tudi tako zdaj enkrat nehaš, mogoče tekmovalno to početi, še vedno se družiš naprej, ostajaš v tem. Kako uživati v nečem, ki je težko, kaj pa vem, toliko moraš imeti to rad, res. Najrajš moraš to na svetu početi. In se mi zdi, da pač zborbeš vse, kar pride na tvoj bod. Zdaj, mogoče tudi seveda je pomemben, da imaš okrog sebe ene ljudi, ki te pri tem podpirajo in se mi zdi, da nič, pač, če imaš eno tako osebo, ki te podpira, je tudi že to dovoljno. Super, to je to. Meni se zdi zelo pomembno, da dejansko ljudje toliko se zavedajo, bi rekel, da imajo toliko samozavedanja, da dejansko začnejo raziskovati sebe. Ne? To se pravi zaradi tega, ker pač tam se je, bi rekel, tam so ključi uspeha. Ne? Zaradi tega, ker dejansko, če ne delaš na temu, če ne raziskuješ samega sebe, ampak raziskuješ okolico, dejansko nikoli ne boš najdel uno, bi rekel, v čemer te dejansko ti uživaš. Katja, mačka nam že zmanjkuje časa, zaradi tega se bomo morali dotakniti že prihodnosti. Ne? To se pravi, kaj si Katja želi oziroma kaj planira, kakšni so cilji za prihodnost? Ja, v bistvu, kar se tiče šolanja, si želim uspešno najprej zaključiti prvo stopnjo študija, potem nekako pisati tudi magisterij, zagotovo, pa najdeti v bistvu tisto čist specifično pot, ker bi tudi v prihodnosti počela. Kar se tiče športa, pa v bistvu se mi zdi, da imam še toliko zelo veliko področij, kjer moram še napredvati, da tukaj mi zagotov ne bo zmanjkalo enih ciljev. Vem, da če bom ostala motivirana pa zagnana še naprej, da sploh ne bo nobenih problemov. Tako da najbolj pa uživati v tem, kar delam, ker konc koncev pač noben trenutek, ki ga preživimo, se ne vrne in zakaj ne bi tist najbolj izkoristili, kar lahko. Super. Jaz na ful rad, in to bomo probali vedno več posneti, bi rekel, teh intervjujev z mladnimi športnicami, športniki, lih zaradi tega, da jih lahko potem spremljamo na te njihovih poti. Tako da, Katja, tebe bomo tudi zdaj spremljali. Tako da, dejansko, mačkan bomo te uživanci pridali nekega pritiska, ne? Hecam se. Tako da, nič, jaz ti želim v bistvu še veliko uspeha, tudi v prihodnje, predvsem veliko zdravja. Tisto, kar je pa najbolj pomembno tukaj, no, da nikoli ne smemo pač obupati, kar pomeni, da dejansko tudi, če pride v neki izzivi vmes, kar se seveda bojo, ne, da se ne odneha, zaradi tega, ker pač ste v najboljših letih, to se pravi in to je treba izkoristiti. Tako da hvala za udeležbo in želimo ti še veliko uspehov v prihodnje. Hvala lepa. Čau. Čau.